Ja, drži, danes je bil poslovni forum. Pravzaprav smo ob zaključku Expa naredili pregled dosedanjega dogajanja. Prešteli smo več kot 400 sodelujočih podjetij znotraj mnogih delegacij in 170 dogodkov in pa število obiskovalcev na samem paviljonu se približuje 800 tisoč, kar pomeni, da smo uspeli postaviti na eni strani markanten paviljon, ki pritegne obiskovalce, ki pritegne poglede, na drugi strani pa naša podjetja imajo kaj za ponuditi, se uveljavljajo kot tehnološko zelo razvita podjetja, kot zanesljivi partnerji in mnogi med njimi so tudi sklenili posle tukaj, bodi si v Združenih arabskih emiratih ali pa v širši regiji. Znotraj posveta smo pravzaprav slovenskim podjetnikom na eni strani predstavili možnosti dostopa do svežih sredstev iz sklada za okrevanje in odpornost, ki jih bomo razdelili bodi si v okviru ministrstva, bodi si v okviru izvajalskih agencij, se pravi podjetniški sklad in pa Spirit. In pa predvsem pogledali naprej, kaj se bo dogajalo tukaj po Expo 2020, slovenski paviljon tukaj ostaja, postali bomo del distrikta 2020 po Expu in želimo izkoristiti tole priložnost, tole platformo za to, da podjetjem omogočimo, da ostanejo prisotni v regiji in da nadaljujejo pravzaprav z prodorom na tukajšnje trge.